V letu, ko praznujemo 150. obletnico rojstva arhitekta Jožeta Plečnika, smo obiskali hišo, v kateri je preživel večino svojih ustvarjalnih let. Njegov dom razkriva način njegovega življenja in delovanja, pa tudi številne detajle, ki odlikujejo njegovo ustvarjalnost. Danes imamo ta privilegij, da se sprehodimo po Plečnikovem ljubljanskem domu. Kot kulturni spomenik državnega pomena navdušuje predvsem z res veliko ohranjenega originalnega inventarja, prek katerega mojstra spoznamo čisto od blizu. Ana, povejte nam, kakšna je zgodba začetek tele Plečnikove hiše na Karunovi 4? Naš veliki arhitekt Jože Plečnik se je sem naselil nekako v oktobru 1921, ko je sprejel službo kot profesor na novo ustanovljenem oddelku Fakultete za arhitekturo. V bistvu se je takoj naselil v stari hiši na Karunovi 4, ki sta jo že leta 1915 kupila z starejšim bratom Andrejem, ampak seveda za arhitekta je ta stara hiša ni bila po njegovi volji oziroma si je želel urediti prostore v svojem stilu oziroma prav konkretno si je želel okrogle sobe. Ko je bil na študijski poti v Italiji, je bival v stolpu v Rimu in potem je bila to njegova želja. Tako je nastal torej tale prizidek, v katerem sva tudi zdaj, ta prizidek v obliki stolpiča. Tako, tukaj so v bistvu tri nadstropja, klet, spodnja okrogla soba in zgornja, ki je risalnica. In to je Plečnik potem uresničil med letoma 1923 in 1925, se tukaj naselil in v bistvu hiše ni zapustil do svoje smrti, do leta 1957. V bistvu želja je bila, da bi bil tu novi dom vseh Plečnikovih, to se pravi njegovih bratov in sestre, ki si je pa edina v bistvu ustvarila družino. Žal se to nikoli ni uresničilo in je tukaj bival naš arhitekt Jože in nekaj časa njegov mlajši brat Janez, ki je bival v zgornji sobi, ampak kmalu sta z arhitektom ugotovila, da sta precej različnih karakterjev in se je že po nekaj mesecih izselil. In kje sva zdajle in kaj vse tukaj lahko vidiva okrog sebe? Sedaj sva v tej najbolj znameniti spodnji okrogli sobi, to se pravi, to je Jožetova osebna spalnica in njegov delovni prostor. Tako da obdaja naju pohištvo, ki ga je Jože sam ustvaril, iz smrekovine. Zelo zanimivi predmeti so seveda na risalni mizi. Moramo povedati, da je to velika posebnost, da se je v bistvu hiša ohranila v tako avtentični podobi, to se pravi z osebnimi predmeti, z njegovimi očali, risarskim priborom, knjigami, celo čevlji in klobukom. Arhitekt Jože Plečnik je živel za svoje delo. To je očitno tudi ob pogledu na njegovo delovno sobo, v kateri je tudi skromna postelja. Ampak postelja deluje precej kratka, no, tako, recimo, to je dobrih 180, ni po Neufertu. Ne, to je neka Plečnikova svojstvena mera, ja. Je pa seveda jo oblikoval točno za sebe, je pa zelo asketska, ja. Ampak ima pa tudi eno posebnost, v bistvu, da je olajšal gospodini, da je lahko pod posteljo tudi pospravila, je v bistvu na železnih koleščkih. Ena od posebnosti te risalnice je izstopajoč tram na stropu. Ja, zelo zanimivo je soba, je v bistvu nekako 6 metrov premera ima in čisto na sredi ima ta lesen delilni tram, ki jo nekako simbolično deli na dva dela, ampak v bistvu nam pa tudi nakazuje simbolično pot iz Plečnikove sobe, kjer se porajajo ti načrti, ki se potem uresničujejo v Ljubljani. V bistvu nam kaže pot od juga proti severu, proti središču Ljubljane. In Ana, to je prav Plečnikova obleka? Ja, to je njegova delovna halja. Aha. On je imel vedno črno kot mojster, študentje pa so nosili bele. Kot vajenci. Palica in čevli, vse njegovo originalno? Vse njegovo, wow. Autentično. Zelo zanimivo je, da je imel v bistvu rad te čevlje brez vezalk. Tukaj le zraven je še ena zelo zanimiva kopalnica.
zelo v bistvu majhen prostor, ampak ima vse, kar potrebuje. V bistvu zanimiv je ta grelec za vodo, ker se je seveda takrat kurilo z drvmi, potem precej lepa banja, pa potem ena zelo zanimiva omara, v kateri je hranil perilo brisače. Seveda jo je sam skonstruiral, tudi je iz naravnega lesa, ki je premazan samo s čebeljim voskom. Plečnik je zelo opazil, da je uporabljal naravne materiale. Podobno racionalno, a hkrati domiselno, so opremljeni tudi ostali prostori, v katerih je bival Jože Plečnik. V kuhinji lahko občudujemo zanimivo vodno korito in različno oblikovane stole ob jedilni mizi. Eden od stolov pa je še prav poseben. Aha, Ana, zdaj nam pa povejte še zgodbo tega prav posebnega stola oziroma prestola. Ja, to je bil res Plečnikov osebni prestol, lahko rečemo, ki ga je seveda sam načrtoval. Je pa tudi samo on sedel tukaj in ima eno posebnost, da ima to skicirno mizico. Tukaj je bilo zelo toplo, seveda ob peči, ampak ko mizice ni več potreboval, se lahko takole zloži. Je pa imel vedno kakšno majhno skicirko oziroma kakšno knjigo tudi tule skrito, da je lahko po potrebi pač nekaj hitro prebral oziroma si kaj zapisal. Če greva nad stropje višje, da ostaneva še v tem okroglem prizidku, nad nama je torej tista soba, ki je bila prvotno namenjena za brata, potem je pa dobila drugačno vlogo. Je pa med drugo svetovno vojno v bistvu ta soba postala risalnica. Se je Plečnik iz stare tehnike, ker so bili prostori fakultete za arhitekturo, v bistvu dal prenesti stole, mize in veliko knjig in so študentje že med časom vojne prihajali v hišo in v bistvu nadaljevali šolanjem kar v Plečnikovi hiši. V pritličju hiše je Jože Plečnik uredil zanimiv majhen prostor, ki mu pravimo mala sprejemnica. Ampak to je res sobica, kjer je povabil pa tiste posebne goste, ki so pa lahko vstopili v hišo. To je bil res le njegov dom in je povabil le najožje prijatelje, pa seveda sorodnike. Je bil pa Plečnik tudi mojster reciklaže, tako da to hišo je tudi sam poimenoval nekako poskusna topla greda, ker je v manjšem merilu recimo preizkušal nekatere materiale, ki so se potem, če so se izkazali, jih je pač uporabil pri različnih projektih. Recimo tale obloga v Zimskem vrtu je že en primer njegove reciklaže ponovne uporabe, ne? Tako, to so ostanki v bistvu kamenja, ki mu jih je prinesel kamnosek in potem je prvo izpričano, da je Plečnik sam s pomočjo svojega zidarskega mojstra v bistvu ta mozaik v bistvu sam postavljal. Torej, osnova je tukaj le na štirici in potem je tale okrogu prizidek. Potem je pa dokupil še hišo, ki je bila čisto zraven in da je lahko z njo uresničil še neke druge načrte. Tako, leta 1928 se je ponudila priložnost, da kupi še sosednjo hišo, Harunovo 6, da si seveda poveča vrt, ampak željo pa je imel, da na južni strani doda še zimski vrt za svoje rože, to je bila njegova velika želja. V eni prihodnjih oddaj pa bomo predstavili še vrt, ki ga je arhitekt Jože Plečnik zasnoval ob svojem domu.